Kar noter, kar kurajšno. Ej, kam greste, zdaj lepo vas prosim. Stopte not na svetlovo, ko ja, da vas vidimo. Ej, kam. Dobar večer, sam stopte. Vi ste? Kako sem jaz prav prišel? Ja ne vem, jaz mislim, da ste prav. Čakajte, dobar večer, ne? Kako? Kdo pa ste? Tona. Tona? Ime mi je Tona. Ja. Hej, ne Tona, tako da užim kilu, veče, Tona mi je, pa da starem Tone si mi, dobro, ko sem jaz prav prišel. Ja, prav, Tona, s čim se pa vi ukvarjate? Žago imamo doma. Žago? Ja, polkne za Windowse delamo. Nisem prav prišel. Ja, jaz mislim, da se prav prišel, ne, ampak zakaj? Kako se pol, kot je režijo? Čakajte, ampak zakaj? Zakaj ste pa bolj sem prišel? Ha? Ha sem? Če imate doma žago. A jo? Ja, vejte. Pubece so me gostilni rekli, idi na tato audicijo, ko tam na televiziji tam tak nič ne delajo. Samo tate frise pokajo, pa fuke špilajo, ne? Jaz sem pa rekel, no to bi jaz delo, nič ne bi delo, ne? Kaj sem prav prišel? Ja, prav. Ker vete, moj ata, moj mož, je samo dva prsta. A res? Ja, na nogi. A ja. Za to sem prišel, ja. Sem prav prišel. Ejte, Tona, povejte mi, a gledate vi kaj slovenske filme? Kjeri bo ti toto zvijo? Te pa zavče film, pa jedno odrn kodr, stopi pa cigaret, pa škaj pa uro pa pol, se nič nalo redi, po pa čez uro pa pol, ena prije pa levo zizno, not po tiste. Jo. Te pa je še tako tak fertik, ko bi saj bilo kontra, da bi se očetek bil, pa bi zizno, not po tiste, pa pol uro pa pol človek. E, pa vete, mi tam pod nas vodi ORF gledamo. Ja, kaj pa gledamo? Kaj gledamo? ORF gledamo. ORF. ORF, avstrijsko televizijo. Ja, pa jaz nisem prav prišel. Ja, prav. Ja, kaj pa gledate tam pol na avstrijski? Na avstrijski televizijo? Ja. Komisara Reksa, ja! Komisara Reksa? Ja! Tona, a ste monolog ste pripravili, ne? Jo. Ja. Normalno. Koga pokažem? Ja, izvolite, pokažte ga. Ne, dobro. Ne, morem. Ne morete, zakaj ne? Zato, ko ni scene. Ni scene? Kaj smo pa narediti? Ne vem, škaj, da nisem prav prišel. Pomagamo? Ha? Če vam lahko pomagamo? Vi da... Niste, da bi hteli pomagati? Ja ne vem, sej, lejte, tle v prvi vrsti imate same fajn ljudi. Da bi se jaz pa tih ljudi vunda sceno postavil? Ja. Ja vem ti, da sem prav prišel. Lejte, kaj imam tudi te ljudi prosil, če mi oni malo pomagali. Gospod, ko bi vi prišli mi pomagati, jaz vas sceno tako postavil, da bi se pol nešel orientiral, vete, jaz vam to, ki bi rekel orientirski spomin, vete, jo, tako sem doma treniral, vete, gor gospod, ne solite naredite, si ste še mlada, jo, kjer gorda, kako, kaj ste se na čigumo usjedla? Kjer gor prite, gospod, kjer skočite, res ni prav, pa vi gospod, kjer ti vas tega prosil, pa vi gospod tam ne, vi tudi, jo, vi, kjer gorda, kako, jo, kako, pa vi gospod lepo prosim, tu prijete vi, jo, ti, jo, na, gdje, pa ti tudi stopi, ne, nam še deklino samo pusto srvno bogo, ja, tako, kom, pa še ti pridi, ne, ti, jo, tebe, i tebe gledam, ko za nju vrekti še iš, pridi, kom, jo, kom, ne, a tebe, kom, ne, tebe mi tudi prosim, če prideš pomagati, jo, ja, tebe, kom, vidiš, to je super, o, lepo, tudi pa televizije, ti, gospod profesor, tudi pa programski direktor na komercijalni televiziji, kot če bi jaz njega prosil, ko bi mogoče daj prem službo, dobro? Ja, dejte ga prosim. Dajte, gor skočite, no. Tak, ja. Super. Tak, lepo. Tak, ja, kaj ti stoj? Vi tu ustavite, ko ste tak veliki, da bi drugi spoha vek videli. Ja, tak, samo pa prvo postavili to, pa vsak slovenski film Nuca. Ja. Tri glav te poslal. Ja, lejte, tako bomo naredili. Ti sem stopi, tako ja. Ti stopi sem, ne. Tule, to je super. Eto, tako, gospod, vi pa, ne, opa. Tako, bomo tako reč naredili. Ti kak, ti malo počepni. To je odlično, ti pa se vredi. Ti se vredi. Eto, gospod, pa lej tak. Tak vodi, tako se te naštimo. Lejte, malo bolj tak noter. To je odlično.
odlično. Gospod profesor, vi pa tam zadnji, već stopne, prosim, da caj. Eto, hopa, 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 Triglav vamo. Triglav. Kako vemo da je to Triglav? Ja. Ko je to? To je vrh Triglava. Kako vemo da je to vrh? Zato ker je vetar steg že odnesel. Severna stejna. Kako vemo, da je severna stejna? Ker je steg še na vrhu. To je bolj senčna stran, ne? Jo. Kako vemo, da je to mali Triglav? Se tako tak vidimo. Ha, še do 1100 je goša zelena. Tako, jo. Daj mi malo šlic odprite. Tako, jo, šlic odprite. Tako. Eto. Tako, da rete. Tako, ja. To je to. Goča na kredarci je odprta. Ker nima ravnika zun. Dobro, Triglav imamo, zamo še pa gošo postavljen. Tako, gospa, lepo prosim, sem prite. Tako, ja, ker sem, tule, eto. Tako, ko je to za ena dreva? Pogledate jo in vam je jasno. Breza. Tak? Breza. Koga breza? Vi ste breza, ko ste žmolu črni, pa veli. To je pa japonska češta, ne vidite cveta? Ja. Ja, je še pa ciklopan zavita, zato da bo prezimla, ne? Zato je pa me palne. Ja. Tako pa vemo, da je japonska, ker je tako vsak normalni tujc in nas viška gleda, ne? Tako, vidite, gospod, zemljite, ko je to za ena dreva? Ne vem, kaj bi bilo to. Kako ti da, vidite, ko je to? Lete, hrast je! Ja, točno, ja. Normalno. To je rjova farba, se stopite, pa lumpija je tipično za hrast, ja, ne? Ja, ja, ja. Tako je prave farbe, moram reći. Ko pa je, jaj, korenine, še malo gnijejo, vidite? Pa je to? To bi pa lahko breza v bistvu. To je resna breza, ampak že tudi hudo gnije, ker to vidite, celje zgornje del je belo omelo. Ja. No. Ko pa je to? To? Kaj si v mene? Huh, sliva je. To je sliva? Vidim po zadokli, pa še plava je, ne? Tu je pa lesna goba. Dobro, zdaj Triglav pa gožo vamo, ne? Vi bote zdaj tule, takle stopite, lete, takle, pa takle, rete. Ni treba na mojo višino, normalno. Ker si te skoč nagirali, bote ko zbadi sknjucali. Ja. Tak, pa, pa to ti prst ne tak med, ampak tak. Ja. Tak, takle si potprite, takle, tak ja, ne, ko je pa to? To je pa s pištolo, ne? Ja, to je kriminalec, kako vemo, da je kriminalec, ker ima negativen znak in je negativec. Ja, ja, ja. Ja, to je negativec. Zdaj pa bom jaz se pripravo sekundo mi prosil, če ste malo tiho, bom pa jaz začel, ne? Takle, boša premere modi, Triglav pa tudi brez tektonskih premikov. Takle, ste pa raj? Ne vem čisto tačno. To, niste zastopili? Ne, niste. To bom bo novo, gdemo še enkrat. Ja bolj češnjega tam, ko si bilo. 3, 4. Vuf, vuf. Ne, veste kaj, ta vuf, vuf, to ne vem kaj, kaj bi to. Pes, hund, po nemško. Ne, jaz sem zdaj bil komisar rec, lete. Tam le nekje je moj inšpektor Tava. Išče kriminalca. Kriminalc ga je zagledal, negativc tako nekoč, ne? Da hoče poknit. Ja. Jaz pa ha, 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 tak pesnik v slufe, ni spustil. Da letim zadnji ultra zgoše. To bi mogli videti počasne posnetke, ker hitro se ne vidi. Jaz prej drejve skočim v resnici, ne za en drugo zgledno. Preletim po lufke, s tačkami sprednjimi, zastopite, oberem dol za tačo, da ne more streljati. Ja. Vtestem se moj inšpektor obrne, ga pokne kozajca, podi po podi,